Po koncu srečanja v Fazaneriji je z menoj naš trener Dušan Kosič. Dušan, poraz proti Muri, 3-1, kako ste ga vi videli? Zaslužen poraz. Po dolgem času je bila naša podoba zelo medla v vseh fazah igre. Pravzaprav želeli smo si biti bolj agresivni v spredi in seveda podzeti žogi, da smo mi tisti, ki si lahko priložnosti ustvarjamo. Na drugi strani je Mura s preskokom igre na zadnjo linijo nam delala velike težave, dobivala duele, druge žoge in naša igra nekako ni stekla, nismo enostavno bili sposobni dobivati duelov. In se pravim, preveč je bilo nerazpoloženih igralcev danes, da bi lahko boljši rezultati stržili. Na eni strani izjemno kvaliteten nasprotnik, ki je na domačem dvorišču izjemno težko premagljiv. Čutilo se, Dušan, ko smo prihajali do žog, da ni to tista prava energija, da nismo takšni, kot znamo biti, da pravzaprav izgledalo na trenutke, kot da ne vemo, kam bi z žogo. Medlo, Mura se je dobro pripravila na nas, vedela je, kje so naše dobre stvari in potem, ko je bila stiska, smo enostavno prepočasno odreagirali. Nismo dobivali duelo, bili smo nekako odsotni danes. No, to bi bil nekako najboljš razlog. Mogoče je tudi zaradi kvalitete Mure, zaradi discipline njene v igri. Mi smo pa nekaj probavali, ampak na pol tisto, kar se pogovarjamo, da ne smemo delati. Torej, danes smo bili polovični, zato je tudi rezultat tak. Že dolgo nismo tako medle tekme odigrali, malo zaradi kvalitete nasprotnika, malo zaradi našega odnosa, ki ni značilen za nas, tako da treba se prešteti, bomo videli na naslednjih tekmah, treba glave dvigan, torej doživeli smo tudi ta poraz in vse je še odprto, borimo se za to Evropo in glave skup dati, seveda si priznati, da danes nismo bili na nivoju, kakršnega si želimo in iti v novo tekmo. Dušan, hvala lepa. Hvala.